soboto, 22. Septembra, smo v Spodnjih Hočah v motelu Divjak spremljali odprto prvenstvo v Taroku, ki ga je organiziralo Društvo za družabne igre Pagad Hoče Slivnica. 6. in finalnega kola Štajerske lige se je odeležilo nekaj več kot 20 tekmovalcev, ki so se suvereno borili za pokar ter denarne nagrade. Kot zanimivost pa si poglejmo nekaj splošnih informacij o Taroku. Tarok je predvsem miselna igra, ki je nastala v Italiji, njeni začetki pa segajo v prvo polovico 15. stoletja. Od Italije se je igra razširila proti Franciji in v nemško govoreče dežele. Tudi v Sloveniji je igra zelo razširjena, igrajo igralci vseh slojev, posebno pa je priljubljena med mladino in starejšimi generacijami. In kdo na Štajerskem to igro najbolje obvlada? Tekmovanje je zmagal Janez Goršič, ligaški pokal pa je odšel v roke Lea Kranca.